Джиобанда, мое име е Клемен, гледате канал Моя скромно мнение. Данес бом говорил о световном първенство на гумито. На световном първенство се здаю да игра на все текме скупинскага дела, но в тем видео бом та скупински дел тут на хитър прегледал, на конц видео па следи ше на повед разплета осмине финала. In pri pregledu skupine seveda treba začeti skupino A. V skupini A je kar z lahkoto razvidno, katere so bile najboljše in katere malo slabše ekipe. 9 točke na koncu osvojil Urugvaj in skupinski del zaključil brez prejetega zadetka, imel je najboljšo obrambo na prvenstvu, predvsem zaradi Jimeneza in Godina. Zato smo videli tudi, zakaj Oblak toliko malo zadetkov prejema, poleg tega, da je seveda odličen pri Atletik Madridu. Ker očitno sta Jimenez in Godin res fantastično, Godin je zame tudi najbolj podcenjen branilc na svetu. Rusija je bila druga, domačini so začeli odlično, Saudsko Arabijo razbili s 5-0, potem premagali še Egipt. Ampak ko so prišli do prvega resnega tekmeca, torej Urugvaja, so zanesljivo zgubili in mislim, da tekme na tem prvenstvu ne bodo več dobili. Saudska Arabija na koncu na tekmi, ki ni odločila prav ničemer, premagala Egipt. Egipt pa je po mojem mnenju tudi najbolj, eno od najbolj negativnih presenečenj tega prvenstva. Mo Salah, mislim, da je s tem, ko je z Egiptom osvojil nič točk, tudi definitivno izpadel iz tekme za zlato žogo. In ja, Urugvaj je zanesljivo do prvega mesta v skupini, Rusija pa bo šla naprej z drugega mesta. Pa če gremo naprej na skupino B. V skupini B gre sta pričakovano naprej Španija in Portugalska, ampak vsem mislim, da smo pričakovali, da boste šli bolj zanesljivo naprej, ampak Iran in Maroko sta se obe reprezentanci zelo izkazali, predvsem na zadnjih tekmah, ko je Iran celo prišel skoraj do napredovanja, ampak skoraj seveda nič ne šteje. Maroko so tudi konkretno oškodovali, predvsem na tekmi proti Portugalski, pa tudi proti tekmi proti Špancem in mislim, da bi lahko dobili vsaj 2-11 metrov, ki na vsaki tekmi, ampak tak je pač nogomet, še vedno ima klub varu, očitno imajo prednost te večje reprezentance. Sicer pa prva tekma med Portugalsko in Španijo, verjetno tekma prvenstva, 3-3, 6 golov smo videli, hat-trick Ronaldo, ki je zadel z 11 metrov, ki je z prostega strela, z igre, Španci so jim vsem konkurirali in na konc zasedli prvo mesto zaradi več danih zadetkov in zelo zanimivo bo videti, kaj ti dve reprezentanci lahko naredite naprej v turnirju. Pa pogledamo, kaj se je dogajalo v skupini C. Tudi v skupini C sem vrsten red napovedal pravilno. Prva Francija, druga Danska, dve evropski ekipi greste zopet naprej. Francija kljub temu, da so dosegli dve zmagi in en remi, me niso prepričali. Mislim, da igrajo zelo posamezno, čakajo na en posameznik, nekaj dobrega naredi. Ne igrajo kot ekipa in s tako igro, kot so jo do zdaj prikazali, mislim, da ne morejo prav delač pridati, ampak verjamem tudi, da se bodo zboljšali. Danska je premagala na prvi tekmi Peru, na konc se je remizirala s Francijo, mislim, da se te dve reprezentance za to dogovorili, obe imajo strezal remi, zato sta pač igrale nič proti nič, to je bila tudi edina tekma v celem skupinskem delu, ki se je končala nič proti nič. Avstraliji je zmanjkalo dejstvo, da je zadela le z 11 metrov, dva gola, oba z 11 metrov, obe dosojeni s pomočjo VAR-a. In preprosto, če hočeš iti naprej, moraš zadeti kdaj tudi iz igre. Peru, mislim, da je imel na prvih dveh tekmah veliko nesreče, da niso zadeli. Na tretje so vseeno dva zadetka dosegali in pa zmagali proti Avstraliji, več kot zasluženo. Ampak, kot sem rekel, prvo mesto na koncu Francija, druga Danska. Pa pejmo naprej na skupino D. Tudi v skupini D sem pravilno napovedal, kateri dve reprezentanci boste šle v osmino finala, ampak sem pa narobe napovedal vrsten red. Pričakoval sem, da bo Argentina prva in Hrvaška druga, ampak Hrvaška je v tem skupinskem delu igrala odlično. Nam je naredila verjetno najbolj pozitiven vtis od vseh drugih reprezentanc. Premagala je Argentino z 2-0, zanesljivo ugnala Nigerijo, z B ekipo ugnala Islandijo in res bo še zelo nevarna na tem prvenstvu. Argentina na drugi strani pa ni niti slučajno prepričala, mislim, da je veliko tren pa kreganje v tiste ekipi, ki ni povezana. Na prvih dveh tekmah niso prikazali praktično nič, enako velja tudi za njihovega vodjo Mesija, ki je na tretji tekmi končno dosegel svoj prvi zadetek.
Na koncu jih je rešil, da so napredovali proti Nigeriji Markus Rojo, mislim, da tega ne bi nihče pričakoval. Islandija se je spet izkazala kot zelo nogometna reprezentanca, zelo glasnimi navijači, mi je kot reprezentanca zelo všeč. Nigerijci so bili tudi zelo dobri, poleg Senegala najboljša afriška ekipa prvenstva, na koncu jim je zmanjkalo nekaj sreče. Sicer pa Argentina s 4 točkami grejo naprej in gor razliko -2. V primerjavi na primer s Slovenijo, pred 8 leti je imela Slovenija 4 točke in gor razliko nič, pa ji ni ratal. Tako da to vam pove, koliko sreče so imeli tudi Argentinci, ki mislim, da prav daleč na tem prvenstvu ne bodo mogli priti. Zanimivo je bilo tudi v skupini E. Tudi v skupini E sem vrsten red pravilno napovedal, prvo mesto s 7 točkami Brazilija, drugo mesto s 5 Švica. Brazilijo sem pred prvenstvom napovedal kot mojo favoritinjo za naslov. Mogoče to odločitev malo obžalujem, ampak se je vse ne bom spreminjal, ker verjamem, da bo Brazilija na tem prvenstvu ratala še boljša in je še vseeno mogoče moja favoritinja za naslov. Švica pa je šla naprej predvsem zaradi zmage proti Srbiji, tista tekma je bila na koncu odločilna. Moramo reči, da tudi zasluženo grejo naprej. Srbi so vseeno pokazali dobre predstave, so prišli res igrati, ampak jim je na koncu vse malo zmanjkalo. Kostarika pa poleg dobre obrambe ni prikazala nekaj več. Največje presenečenje skupinskega dela pa smo videli v skupini F. Nemčija, aktualni svetovni prvaki in reprezentanca, ki sem jaz napovedal, da se bo uvrstila v finale letošnjega svetovnega prvenstva, je izpadla v skupinskem delu. Tok neprepričljive Nemče, kakor smo jo videli na tem prvenstvu, se jaz ne spomnim. Je pa to že tretje prvenstvo zapored, kjer so aktualni prvaki izpadli. Torej zgleda, da kdor bo letos prvak, bo čez 4 leta tudi v skupinskem delu izpadel. Zgleda je to zdaj nek trend. Ampak ja, pustimo zdaj počas Nemce, ki jim je ratala zmaga samo proti Švedski. Švedska res me je zelo pozitivno presenetila, očitno niso kar tako izločili Italijanov in očitno ne rabijo Ibrahimovića v svoji reprezentanci. Osvojili so na koncu prvo mesto, s tem ko so Mehiko na zadnji tekmi premagali s 3-0. Mislim, da imajo Švedi poleg Urugvaja tudi najboljšo obrambo na prvenstvu, vsem bi Urugvaja tukaj dal malo prednosti. Mehika je prvenstvo začela fantastično, na koncu trepetala, da bodo šli sploh naprej, ampak mislim, da več kot zasluženo so na koncu osvojili drugo mesto. Koreja premagala na koncu Nemčijo z 2-0, mislim, da to ni noben pričakov in jim zato lahko samo čestitamo. In ja, očitno nogomet ni več igra, ki traja 90 minut in na koncu zmagajo Nemci. Očitno je nogomet igra, ki traja 90 minut in na koncu Korejci premagajo Nemce. Mal manj presenetljiva skupina pa je bila skupina G. V skupini G je šlo vse po pričakovanjih, moja Belgija na prvem mestu, Anglija na drugem, Tunizija na tretjem in Panama na četrtem. Mislim, da je Belgija dokazala, da imajo najboljši napad na prvenstvu in lahko dajo gol, kadar hoče, sploh proti takim reprezentancem, kot sta Panama in Tunizija. V obeh mislim, da so se kar pošteno usmilili. Pro Tuniziji so dali 5 zadetkov, čeprav bi jih lahko dal tudi 10, če bi jih hotel, ampak se jih načeloma jih tudi ni treba dati. Angleži so dali tudi 6 zadetkov proti Panami, Harryja Kanea sem pred prvenstvom napovedal kot mojega favorita za strelce prvenstva in zaenkrat mu odlično kaže in to me zelo veseli, na 2 tekmah je dosegel 5 zadetkov. Sicer pa Tunizija, ja, je na koncu premagala Panamo za 3. mesto. Angleži in Belgici so na zadnji tekmi se vsi oboji zelo trudili, da bi izgubili, ker bi imeli s porazom na papirju lažjo pot do finala. Angleži so tudi zelo zadovoljni, da so zgubili, ker so bili pri tem bolj vztrajni. Že pojejo vsi doma, football is coming home, da bojo oni prvaki, ampak to bo treba še počakati. Mislim, da jim to ne bo uspel, čeprav so dobre reprezentance in so bolj prepričljivi kot na preteklih prvenstvih. Jaz bom še naprej navijal za Belgijo, ki je bila na koncu prva, Anglija pa torej druga. Še zadnja skupina pa je skupina H. Tudi v skupini H sem pravilno napovedal, da bo prvo mesto zasedla Kolumbija, druga pa je bila Japonska. Pričakoval sem na drugem mestu Senegal, ki so bili zame najbolj simpatična ekipa prvenstva in mislim, da bi si tudi celo bolj zaslužili kot Japonci. Ampak videli smo medsebojno tekmo, so imeli zanačeno gor razliko enako in na koncu je tem, kdo bo drugo mesto zasedel, odločali prejeti kartoni in Japonska je prejela 2 rumena kartona manj, zato so šli naprej.
ta kriterij s kartoni je meni tudi zelo čuden, ampak vsen verjeten bolj fair, kot če bi se kovanc vrgul. Zdi se mi, da bi, če bi Senegal imel samo boljšega vratarja, bi šli zanesljivo naprej, ker mislim, da so tudi več pričakovali, v več prikazali od Japoncev, ker so imeli tudi nekaj sreče, da so Kolumbici na tekmi proti njim že na začetku srečanja prejeli rdeč karton. Ampak vseeno, kot sem rekel, Kolumbija na prvem mestu 6 točkami, na koncu je šla Japonska naprej s 4, tudi Senegal je dobil 4 točke. Poljska je bila na koncu zadnja s 3, ljudje so res veliko od njih pričakovali, ampak jaz sem vedel, da so oni zelo precenjena reprezentanca. Jaz so njih vidim kot Švedska, ki je imela še Ibrahimoviča, ki je res igrala samo na svojega napadalca in nič drugega. Poljska je igrala samo na Lewandowskega, ki tudi ni nič prikazal na tem prvenstvu. Na koncu pa je bila torej Japonska na drugem mestu, poleg Švedske edina reprezentanca, ki je napredovanje nisem napovedal. No, pa sem prišel čez pregled teh skupin. Mislim, da sem se kar malo preveč razgovoril, ampak upam, da ste poslušali in da boste poslušali še mojo napoved razpleta osmine finala. Prvi par osmine finala je Urugvaj proti Portugalski. Mislim, da bolj kot ne lahko pričakujemo predvsem tekmo zelo malo zadetki, več kot 2. Mislim, da bomo zelo težko videli. Urugvaj ima najboljšo obrambo tega prvenstva, nič prejetih zadetkov še. Portugalci so 2 leti nazaj postali prvaki predvsem zato, ker so prejeli res malo zadetkov. In ja, mislim, da bo tu napredovala ekipa, ki bo prva zadela in se verjetno potem do konca tekme branila. Zaradi Cavani in Suareza bi dal tukaj malo več prednosti Urugvaju, ampak Portugalska ima seveda Ronaldo ne smeš nikoli odpisati. Ampak ja, od vseh parov osmine finala sem ravno pred tem le najmanj siguran na svojo napoved, ampak bom vseeno napovedal napredovanje Urugvaja. Derbi osmine finala bo verjetno tekma med Francijo in Argentino. Nobena od teh dveh reprezentanc na tem prvenstvu še ni navdušila, ampak vseeno je več pokazala Francija. Od nje pričakujem tudi, da bo skozi izločilne boje postala vse boljša in ji proti Argentini napovedujem zmago. Na tekmi Španije in Rusije pričakujem kar zanesljivo zmago Španije. Rusi so sicer na tem prvenstvu dosegali že 2 zmagi, ampak proti Savdski Arabiji in Egiptu, to nista ravno kakovostni reprezentanci, pomagali bojo tudi domači navijači, ampak preprosto ne verjamem, da ta reprezentanca lahko premaga Špance in napovedujem, da bodo Španci prišli v četrtfinale. Zanimiva bo tudi tekma med Hrvaško in Dansko. Hrvaška, kot sem rekel, najbolj pozitivno presenečenje prvenstva za me, res so igrali do zdaj fantastično in tako igro pričakujem tudi v osmini finala. Danci bodo prav tako zelo nevarni, predvsem zaradi Eriksena, ki je za me eden od najbolj podcenjenih igralcev na svetu in je res fantastičen igralec, imajo tudi zelo zanesljivo obrambo. Ampak Hrvati so na tem prvenstvu zaenkrat igrali preprosto predober, da bi spadli v osmini finale in pričakujem, da bodo prišli vsaj do četrtfinala. Jaz mogoče najbolj komi čakam od vseh parov osmine finala celo tekmo med Brazilijo in Mehiko. Te dve reprezentanci se preprosto na vsakem prvenstvu na en način srečata in skoraj zmeram zmaga Brazilija. Mehika ima tudi to eno negativno usodo, da že ne vem na kolikih prvenstvih zapored so izgubili v osmini finalu, v četrtfinale še niso prišli in mislim, da jih ta usoda čaka tudi na tem prvenstvu, ker Brazilci, kot sem rekel, sem jih jaz napovedal za prvake in mislim, da se bodo tudi oni skozi izločilne boje na vsaki tekmi bodo ratovali boljši. Neymar mislim, da se bo še bolj začel razigravati in razigravati tudi svoje igralce in napovedujem njihovo napredovanje v četrtfinale. Ne bo jim pa definitivno lahko, ker Mehičani imajo odlično obrambo in pa zelo hiter protinapad in to jim lahko povzroča veliko težav, ampak kot sem rekel, ne bom odstopal od svoje napovedi za prvaka in napovedujem Brazilce, da grejo naprej. S kar dost veliko sigurnostjo pa napovedujem, da bo Belgija ugnala Japonsko. Belgija, kot sem rekel, mislim, da imajo najboljši napad na prvenstvu, Lukaku, De Bruyne, Hazard, Carrasco in res Mertens, milijon igralcev, ki so zelo nevarni za gol imajo. In meni so tudi najljubša ekipa na prvenstvu, poleg Senegala, ki pa jih je izločila prav Japonska, zato bom še dodatno navijal za Belgijo in jim napovedujem, da bodo šli tukaj naprej. Od vseh parov osmine finala pa najmanj komaj čakam srečanje med Švedsko in Švico.
Švedi so poleg svoje zmage na zadnji tekmi 3-0 do napredovanja prišli predvsem zaradi njihove fantastične obrambe, s katero zna imeti Albanija, pardon, Švica veliko težav, ampak vseeno jaz verjamem, da bodo te ta pravi Švicari, torej Šačiri, Džaka, Behrami in Džemaili in podobni, prebili švedski bunker in bi jim dal malo prednosti, ampak tudi to svoje napoved nisem prav nič siguran in zelo zanimiv bo videti, kako se bo razpletal. Torej, kot sem pa rekel, mal prednosti, ampak res mal bi dal vseeno Švicarjem. Še zadnji par osmini finala pa je tekma med Kolumbijo in Anglijo. To zna biti tudi zelo izenačena tekma, ampak Angleži so me vseeno bolj prepričali, čeprav so premagali Tunizijo in Panamo, to nista ravno prav zelo kakovostni reprezentanci, ampak tudi Kolumbija, bodmo realno, Senegal in pa Poljska, vseeno malo bolj kot prej našteti, ampak tudi niso prav veliko prikazali. Vseeno bi dal Angležem več prednosti, imajo Harryja Kanea, ki je v fantastični formi in bo strelc prvenstva, to mi verjemte, razen če bodo že zdaj izpadli, pol vzamem nazaj to napoved, ampak zaenkrat ostaja to še vedno moja napoved za strelca prvenstva in verjamem, da bodo zadel tudi proti Kolumbiji. Kolumbija in trener Kolumbije in James Rodriguez se sploh ne razumeta, na zadnji tekmi ga je odpoklical dol z igrišča že v 30 minuti, tako da to nakazuje, da nekaj ni v redu v tistem štabu. To znajo Angleži izkoristiti, verjetno bojo zmagali v osmini finala, še kar bomo mogli poslušati Football is coming home, ampak jaz bi Angležem še celo prvošel, da bi šli naprej in mislim, da tudi bodo. No, to je pa tudi to, tale izčrpen video se zdaj res počas že zaključuje. Prosil bi vas še, da v spodaj v komentarjih napoveste 8 reprezentanc, ki bodo po vašem mnenju napredovali iz osmine finala v četrt finale, pa da vidimo, pri kolikih se strinjamo, sicer pa lajkajte ta video, če vam je bil všeč, zapomnite si, da nobeno mnenje ni napačno, je drugačno in adio!